Ko so pred 5 leti zgradili to poslovno-trgovsko središče v Sevnici, so notranjost zgornje etaže pustili nedokončano. Zdaj je tu trgovina Intersport in 300 kvadratnih metrov velika športna dvorana za rekreacijo. Namenu jo bodo predali prihodnji teden. V njej bo... Ne samo fitness studio, ampak dejansko različne vadbe, ki bodo namenjene tako mladini kot predvsem poudarkom na ženski populaciji. Kolektiv Save Auta se z vsako novo naložbo poveča. Teh je bilo od dneva, ko je Milan Jamšek v najetem prostoru odprl trgovino z avtomaterialom, pa do odprtja tehničnih pregledov v Boštanju veliko. Danes je 36 redno zaposlenih. Gledali smo tisto, kaj je Sevnica, kaj mesto potrebuje in kaj ima. Skratka, kaj ti ljudje želijo, kaj bi imeli in potem smo šli, vse sile in smernice smo šli v tisto smer. Sava Auto je podjetje z odlično boniteto in več bank jim je ponujalo sodelovanje. Vendar današnje banke niso več servis po meri gospodarstva, ugotavlja prokuristka podjetja. Glavni strošek pri najemu kredita ni več obrestna mera, pač pa se na to obesijo vse službe, ki od katerih je pač zahtevano, da nekako se zavaruje ta kredit, da se potem tudi še veliki stroški, ki nastanejo z raznimi projekti, z dokazili o upravičenosti investicij. Jamškovim je pri širjenju dejavnosti v ospredju dobrobit lokalne skupnosti, predvsem možnost zaposlovanja mladih v njihovem podjetju, sta na odprtju prenovljene trgovine povedala sogovornika.